Mi se so me vlekli, tak da sem kar zadovoljna do Jurja, ampak zadnjih pet so bilo kar zahtevnih, ker je bil tudi veter pa vse, ampak se mi zdi, da tudi nov državni rekord. Odlično, jaz sem ful zadovoljna, tak da je šlo kar fajno, ampak težko. Kakšna pa je zaenkrat ocena letošnje sezone? Mislim, kar zadovoljna že z prejšnjim državnim nastopom na 1000 metrov, ko je bil državni rekord. Ja, zdaj tudi ta tekma, ampak vse je bilo težko, ampak sem ful zadovoljna. Letošnja sezona gre torej k koncu, kakšni pa so cilji in načrti za naslednjo sezono? Nimam še zadanih ciljev, ampak se bom pa kmalu pripravila na vse.